aktualnem te nisem več sam, Tarapana Band je napolnil naš studio in če grem po vrsti od leva proti desni, živijo vsem skupaj, najprej Rok, potem Robi, potem Frano in potem Damir. Sem prav povedal vse? Tako. Je, super. Ok, kako ste, fantje? Odlično, odlično. Fanti so prišli malo pogledati v Ljubljano. A si jih pripeljal domov, ne? Tako, ja. Tako, domov, razkažem. Smo dobro, kad dođemo v Slovenijo. Tako, Frano je tisti, ki je zdaj prijel nekaj po hrvaško, Rok je prej po slovensko, ker Rok Maver je Slovenec, ostali ste pa iz Zagreba, če pravim. Da, iz Zagreba. Kako ste se vi najdli skupaj, povejte mi. Kako ste najdli, predvsem našega Slovenca, ne, trije Zagrebčani? Pa čuli smo, da v Sloveniji postoje najbolji basisti. A ja, aha, okay. Da, to smo se uvjerili kad je Rok prvi puta zasvirao. Naše, bila je audicija koju su raspisali Bojan Dragojević i Dušan Bačić, to su naši producenti, koji se vaširo javnosti poznati kao producenti koji rade za Severin, učiteljice Jelenu Rozgu i Jasmina Stavrasa i neke naše glazbene uzore. Tako da skupili smo se, sad se super družimo, dosta vremena smo, nekad je Rok od nas u Zagrebu, nekad smo mi tu u Ljubljani, tako da je odlično. Ja moram malo prevajati vmes, bistvu našli ste ga zato, ker ste rekli, da je najboljši basist v Sloveniji, ne? Da. Tako, in bistvu vaša producenta sta vas nabrala skupaj, drugače tudi, kot mesti že omeni učiteljice, to so v bistvu vaše sestrice, je prej rekel Rok, ne? Je, tako, tako, učiteljice so, imate isti producentski tim, kakor mi. Tako da z njimi smo posneli en duet, ki verjamem, da ga boš tudi zavrtel. Lahko ga zavrtim. Tako. Pa še en duet mi je bil zelo všeč in to je tale duet. In niko neče biti siguran, što sam na bilo je u stvari. I kako uspjeli smo ljubav tu pokvari. Ko je kriv, oziroma na tebi uineti naslov pesmi, Tarapana Band je danes z nami na aktualu, vmes pa je zapela še Nives, kje pa ste Nives Celsius našli? Tu so pa več producenti krivi, a, da so vas... Pa i producenti, pa Nives je nama svima zgodna, mislim, kojemu skarstvu nije Nives zgodna, mislim. Da, mi, mislim, kad smo čuli prvi put u pjesmu, smo htjeli da naša šira publika upozna preko nekog dueta. Producenti su predložili Nives i mi smo se naravno odmah odlučili za Nives. Nives je pristala, dala nam veliku podršku, odradili smo par koncerata s njom, snimanje video spota, s obzirom da je naše to prvo iskustvo, ona nam je jako puno pomogla i naš koreograf, tako da je sve bilo vrhunski. Nives Celsius mi je torej veliko pomagala pri tem, da ste prišli kako na pred ljudi, da ste stopili na odre, nastopali, posneli z njo video spot, nekaj se je govorilo menda tudi o neki romanci. Zdaj to drži ali ne drži, da sta v zvezi z Nives Celsius? Nisam u vezi. Bio sam, mislim, toliko sam se često nalazio sa Nives u dvorani, da su se čak i bivše, sadašnje, buduće cure ljutile. Ali zvezam se, naravno. Ali Nives je stvarno super kolegica, super je pomogla. Bilo, mislim, nije bilo lako snimati vruće scene s Nives i u krevetu i van krevet i bla bla bla, ali super se prošlo. Ja, torej, pravi Frano, da ni u vezi trenutno, tako da aktualovke zdaj veste, ne? Hitro Tarapana Band polajkate na Facebooku in lahko pišete, vmes smo omenili tudi učiteljice, njihovo oziroma vaše sodelovanje, kako pa bi to pesem všeč, zdaj z Nives Celsius na odrih ste bili, z učiteljicami se kaj vidite, hodite kaj okrog skupaj na koncertih, kako ste preželi poletje, povejte mi, ha? Po tem komadu, ki smo ga posneli z učiteljicem, smo naredili kar par skupnih koncertov in moram reči, da se je ta pesem odlično prejela in na Hrvaškem in v Sloveniji. Koncerti bolj na Hrvaškem zade čase, slišim, da pri nas se vas kar težko vidi, ampak se vas pa to toliko bolj sliši na aktualu in zdaj le slišimo prav tole stolovanje. Tarapana Band in učiteljicem Ako mi se ne spava. Odkada budim se bez tebe, ja osjećam se nikad. Dobar dan, 3:30, sreda je 9. november, na aktualu pa v naši družbi Tarapana Band. Živijo še enkrat obema, ki sta pred mikrofonoma, Roko in pa Frano. Pozdravim še tudi preostala dva, Robi in pa Damir iz Tarapana Banda, ki smo jih pravkar slišali skupaj z učiteljicami v tem njihovem duetu. V bistvu pa se danes prišli v naš studio z enim drugim namenom, ker imate tudi še en čisto nov komad. To je v bistvu vaš šele tretji komad, večerjem. To je naša prva solo balada, za katero smo posneli tudi videospot. Zdaj na YouTube objavljen 14 dni, ima pa že preko 200 tisoč ogledov, tako da komentarji, feedback je odličen. Da. Tako pravi Rok Maver, ki je edini Slovenec v telem bendu, Frano pa je frontman, spet smo te videli z nekaj puncami v spotu, ampak praviš, da tudi tokrat se ni ujela, ne? Se ni ujela tale manekenka. Da, pa evo, sad kad smo bili na snimanju ovog spota, snimali smo ga u zatvoru.
Tako da, evo, bilo nam je super, jedno novo iskustvo. Manekenka u spotu se zove Aleksandra. Jako je lijepa, plava, jako je lijepa, da. I evo, moram priznati da sam, evo, zbog ovog posla bavim i između ostalog i da budem okružen tako lijepim ženama, evo, posrećilo mi se već treći put i preljepe žene oko. Meni nekaj druga zanima, kako je to drugi tvoji so člani u bendu prenašaju, ne? Ker oni pa nimaju tako fajn družbe, ne? Ne tako blizu kot ti. Kole, to je bil naš prvi video spot, ker smo mi imeli tako manjšo vlogo, ampak smo pa pol na setu uživali, tako da smo se tem kulinaričnim dobrotam bolj posvečali, velika torta je bila. Okay, pa drugače šlo, čestno. Ja. Torej, video spot je že zunaj, kot ste rekli, na vašem YouTube profilu. Naslov pesmi? Vidim te v bjelom. Napisal jo je besedilo glasbo? Dušan Bačić i Ban Dragojević. Dušan Bačić je glazbu i tekst, a Bojan Dragojević produkciju. Evo treća pjesma sa... da, tekst Fajo, oprostite. Tako zdraven. Tako da, hvala Robi. Tako da smo, evo, presretni. Jedna laganija pjesma nakon ove dvije brže pjesme. Super je prošla, kao što je Rok rekao. Evo, ljudi nam već pišu da se žele uz tu pjesmu vjenčat. Je že u praksi, torej uporabljena. Da. Tako da... pravi, Frano, ne, torej, nekdje že pišu da bi to pjesmu imeli na svoji poroki, tako da mogoče bi lahko bil en taka tarapana poroka band. Tud. Okay. So za, niso rekli ne, tako da ja, lahko si jih privoščite. In jaz sem privoščil njihovo novo pesem, to je Tarapana band in pa Vidim te v bijelom, njihova tretja pesem, njihova prva balada. Aktualnosti in aktualovke, to je bila Tarapana band, no, bil Tarapana band in Vidim te v bijelom, njihova najnovejša pesem, fan te skupine danes v aktualovi družbi v našem studiju in z njimi čvekam o tem, kako je nastal tale komad, kako je nastal tale videospot, ki je posvetil zaporu, kot rekel prej Frano, drugače pa prejšnji vikend ste bili v Sloveniji, ravno Rok, praviš, ne? Tako, ja, bili smo v Pragerskem, v klubu Furči. Kole, zdaj le naslednje špile smo pa bolj na Hrvaškem. Ampak jaz sem vas videl enkrat uživo tudi v Sloveniji in sem videl, da tudi harmonika pa še zraven. Ne? Malo si jo podajata sicer z Robijem, ampak tudi tule mes je zaigrala v tem pesmi, se motim. Odlično si slišal. Tole harmoniko je zaigral naš virtuos Robi. On igra klavirsko harmoniko na nastopi, pa tudi jaz primam za frajtonorco. A tudi to? Tako da naučil sem jih tudi par slovenski, naprimer Titi moja rožica na Golici, tako da za piko na i za uno češnjico. Na žurki to vedno užge. Kako ti je šla slovenščina, Frano? Dobro. Noben se še ni pritožil, tako da še je šlo. In grede slovenska harmonika, ne, si preomenil Rok? Ja, gre za slovensko harmoniko, tudi tale, ki igra v Vidim te v bjelom, je slovenska harmonika. No, tako da ni samo njihov basit slovenec, tudi harmonika je slovenska. Je super, no, hvala, ker ste se oglasili v našem studiju. Tole novo pesem pa lahko torej že slišijo na vašem Facebooku, YouTubeu, ki vas še najdejo. Na Instagramu, tako da predlagam za vsi, ki bi nas sledili, nas kar polajkite in za vse naslednje nastope vse redno objavljamo na Facebook in Instagram profilu. Super, potem pa Rok, hvala, ker si jih pripeljal v Slovenijo in hvala lep te. Pozdrav nazaj v Zagreb. Hvala vama, bilo nam je zadovoljstvo. Lepo poslušajte aktualna poti domov, ne, proti Zagrebu. Naravno, da.